Čeprav ga praznujejo v mrzlem decembru, so že pred 9 leti za prizorišče koncerta izbrali tržnico in ne koncertne dvorane. Namen pa ni nek visok koncert, neka zbrana visoka glasba, pač pa druženje vseh pevcev, ki ob tem druženju seveda tudi zapojejo ponavadi kakšne ljudske, vesele pesmi. In tako je bilo tudi tokrat, ko se je zbralo okrog 170 pevk in pevcev iz celotne Bele krajine, kjer sicer deluje veliko zborov, a v njih prepevajo le nekoliko starejši pevci. Tudi mladinskega pevskega zbora v Beli krajini ni. Očitno je nekje en kratek stik, da ne dobimo mladine, ker vemo pa, da jih poje ogromno, da pojejo tudi v različnih zasedbah izven Črnomlja, izven Bele krajine, tako da to je še vedno en tak projekt, ki ga moramo izpolniti. Morda pa bo že prihodnje leto na malem koncertu zborovske glasbe na črnomaljski tržnici slišati tudi mlajše glasove. In zakaj že leta v pevskih zborih prepevajo starejši? Imam veselje do petja, pa druženja in tak, da pravi, da kdor poje, slabo ne misli. Če leta in leta poješ pri zboru, se nekako navadiš na sopevce in je pa, smo že kar prijatelji in tak, da en brez drugega skoraj ne moremo. In ko vidim, da smo taka generacija, ko imamo mi, tudi 86 let starega, pa 82, ne, in ko vidiš, da imajo taki še zmeraj voljo, bom pa tudi jaz imel, ker sem seveda nekaj mlajši.